Tako kot rečeno, lep pozdrav z Loškega potoka. Tule na tej sliki vidimo pravzaprav center občine, ki je, bom rekel, specifičen. Bom rekel, vsaka občina ima pač neke svoje danosti in tako kot je bilo rečeno že v uvodu, je pač naša občina ena tistih, ki je zelo gozdnata. In tlele pravzaprav, če gremo pogledat par informacij o občini, se pravi, površina je sorazmerno velika, imamo pa 88% gozda. Torej je normalno, da smo pravzaprav v svojem delovanju želeli tudi izkoristiti ta lokalni vir. In še en važen podatek je, to se pravi, večina naselij leži na višini med 700 in 800 metrov. Če pogledamo, kje leži naša občina na območju Slovenije, se pravi na skrajnem jugu osrednje Slovenije, mejimo na Hrvaško in pa na sosednje občine, na Loško dolino, Bloke, Sodražico, Ribnico, Kočevje in Osilnico. Tudi pogled, če pogledamo, bom rekel, veduto same občine, imamo tipične kraške uvale, to se pravi, to je Retiška uvala. Zgornja slika v običajnem obdobju, spodnja slika takrat, ko imamo, bom rekel, jesenske ali pomladanske poplave. Potem spet druga dolina, se pravi Travniško polje, naselje je umeščeno vedno nekje na hribu, ob robu tega poplavnega območja. Če pogledamo spodaj levo, to je slika, ki jo pač ne boste videli več, te vedute, to so strnice. Ljudje so včasih sušili seno na ta način, ker imamo, bom rekel, zanimivo podnebje, to je podobno kot v hribih, se pravi na Gorenjskem, se pravi, da se sredi dneva pooblači in pride kakšna nevihta in to pa ni ravno ugodno za to dejavnost. Zdaj, ko, bom rekel, gledamo koncept vsake posamezne občine in tudi po zakonu je občina dolžna narediti LEK, se pravi lokalni energetski koncept. Tudi v Loškem potoku je bilo tako, s tem, da tako kot je omenil že direktor Goleje, lahko je to nek resen dokument, lahko je pa zgolj zagotovimo pravzaprav tisto, kar od nas država zahteva. In mi smo se pravzaprav osredotočili v LEK-u res na tiste danosti, ki jih imamo in smo se pravzaprav tega lotili na način, da poskušamo lokalne vire izkoristiti, seveda z mislijo tudi na varovanje okolja, izpustov in tako naprej. To se pravi, če pogledamo ogrevanje, smo opredelili na način, da gremo na lokalni vir, se pravi, zdaj imamo 93% ogrevanja iz lokalnega vira. Naselja individualnih hiš se ogrevajo pač individualno, območja s koncentriranimi velikimi porabniki toplote pa bi opremili z daljinskim ogrevanjem. In pa seveda izkoristiti treba tudi lokalne vire energije. Sončnih elektrarn imamo kar nekaj, v planu je to, da se še širijo. Imamo eno manjšo hidroelektrarno, v planu je pa tudi izgradnja vetrne elektrarne. V Loškem potoku smo zgradili eno od teh projektov, to se pravi tudi daljinsko ogrevanje na lesno biomaso za center občine. Gradila ga je Lesna zadruga Loški potok, ki je bila ustanovljena 2016. Isto leto je dobila tudi koncesijo za izgradnjo Dolba. Konec leta 2016 pa je dobila tudi nepovratna sredstva za izgradnjo tega projekta, se pravi, bilo je 70% sofinanciranju. Celotna investicija je bila 800 tisoč evrov, nekaj je bilo subvencije, nekaj kreditov in v manjši meri je lastna sredstva, glede na to, da je pravzaprav zadruga začela šele dobro delovati. Na začetku investicije, tako kot, bom rekel, zanimivost je imela zadruga na računu 4500 evrov. Še enkrat ta ista slika občine, s tem, da pravzaprav imamo pa tlele informacijo, kateri objekti se ogrevajo na lesno biomaso. To se pravi, tle na tem mestu imamo kotlovnico, potem dom starejših, trgovino, zdravstveni dom, šolo, še eno trgovino,
občinsko stavbo in tako naprej. To se pravi, tle imamo zdaj zarisano 10 objektov na mestu, kjer je kotlovnica, pa zdaj stoji tudi večnamenski objekt in kotlovnica je postala pač del tega objekta. Za ogrevanje tega območja smo rabili približno 90 tisoč litrov kurilnega olja, zdaj pa to zadevo ogrevamo, kot je rečeno, na lesno biomaso, na lokalni vir. S tem smo prihranili 90 tisoč litrov kurilnega olja, to se pravi, in prišli na obnovljivi vir, se pravi, na praktično nevtralen vir, ki pravzaprav poznamo pač, da to les je in to smo tudi izkoristili. Zdaj, če pogledamo na tem mestu, leta 2018 je bila sama investicija končana. Tu vidimo zgornji del kotlovnice, pod kotlovnico pa je zalogovnik za sekance. Tukaj spodaj pa vidimo pravzaprav to kotlovnico kot del večnamenskega objekta, to je zdaj v tem obdobju enkrat tudi ta slika nastala. To je omenjeni zalogovnik za lesno biomaso, to se pravi 150 kubičnih metrov velik zalogovnik. Če bi prepogledali prejšnjo sliko, se pravi, nivo kotlovnice je nekje na tem mestu. Se pravi, vse ostalo pod tem nivojem je zalogovnik in kot vidite je, bom rekel, za to zadevo imamo kar težaven teren, se pravi, je kamnina kar zelo trda, zaradi tega je tudi sama investicija bila sorazmerno visoka, je pa poleg tega, da zasledujemo okoljski vidik, je treba zasledovati tudi okoljski vidik in tudi rabo prostora. Se pravi, mi si ne moremo privoščiti, da bi na tem delu, tako kot je bilo tlele videno, zgradili nek objekt, nek zalogovnik izven, bom rekel, tega dela, kjer smo ga dejansko umestili, se pravi pod kotlovnico, ker pravzaprav enostavno v tej dolini nimamo prostora za ta namen. Če gledamo naprej, seveda pa je z izrabo biomase se pojavljajo tudi problemi, tle je sicer ena taka bolj kaotična slika, to ni, bom rekel, primer, da bi se dogajalo vedno, se počasih zgodi, in sicer je to onesnaževanje s trdimi delci. Se pravi, ta je slika nastala jeseni 2016 in seveda, tako kot je bilo že večkrat omenjeno, če se hočemo boriti z nekim onesnaženjem oziroma želimo spremeniti nekaj v okolju, je dobro, da najprej izmerimo, kako in kaj je s temi emisijami, izpusti, onesnaževanjem in tako naprej. 2017 so se izvajali v občini meritve izpustov trdih delcev, se pravi, Aerosol je zagotovil opremo za merjenje črnega ogljika. Tukaj spodaj vidimo tipičen primer onesnaženja, se pravi, to je večerni del, se pravi, zvečer, ko se ohladi v jeseni, se pravi, tudi datum imamo tlele, to je bilo 26. oktobra 2017. Se pravi, zvečer ljudje zakurijo, čez noč ta koncentracija trdih delcev pade in se nam potem zopet pojavi zjutraj. Meritve je izvajala doktorska študentka, gospa Kristina Glojek, ki je študira na Filozofski fakulteti na oddelku za geografijo, na hrbtu ima mobilni merilnik, to je oprema Troposa, Inštituta za troposferske študije iz Leipziga, iz Nemčije, ki so tudi posodili to opremo. Tukaj še nekaj slik na to temo, to se pravi, ne le, da smo na dveh koncih imeli stacionarno opremo, imeli smo tudi mobilno in Kristina je to zadevo pravzaprav celo zimo opravljala te meritve. V tej sezoni je opravila 642 kilometrov peš, zato da je pravzaprav na tej lokaciji izmerila, pravzaprav, kaj se dogaja z onesnaženjem. In če pogledamo podatek ob toplotni inverziji, se v delu, kjer je naselje, to se pravi, tle je naselje Hrib in tle je naselje Retje. Tukaj na vrhu imamo cerkev oziroma je najvišja točka, to se pravi, to jo vidimo tudi tlele,
Se pravi, na najvišji točki onesnaženje sicer sorazmerno majhno, ko se spuščamo navzdol po naselju, je koncentracija precej velika, ko pa pridemo izven naselja, pa koncentracija pade. Takrat, ko pa toplotne inverzije ni, pa vidimo, da pravzaprav imamo nesorazmerno izredno čist zrak, tudi poleti se to pojavlja, tako da tudi na ruralnem okolju, to se pravi v podeželju, na velikih višinah, če tako rečemo, sredi gozda, imamo probleme s trdimi delci, seveda zgolj takrat, ko je toplotna inverzija. Ampak glede na to, kaj pravi naše zdravstvo, oziroma ne samo naše, ampak tudi svetovno, je to pomembna zadeva, na katero je pa treba tudi pravzaprav usmeriti pozornost. Tle gor imamo še dve krivulji, ne. To se pravi, ta rdeči del se nanaša na onesnaženje v dolini, se pravi, to je stacionarni merilnik, in ta modri del je na vrhu tega hriba, se pravi, tlele, ko imamo tole puščico. Če gremo naprej, ne, se pravi, tega smo se zavedali, povezali smo se z Inštitutom Jožef Stefan, ker so razvili filter za trde delce. To ni zdaj, bom rekel, filter, ki je sicer, se jih da dobiti v tujini, tudi na trgu, tudi pri nas se jih da dobiti, ampak je, bom rekel, ta filter delan tudi za čas, ko bo treba te zadeve prefiltrirati nekoliko bolj natančno. Nismo se osredotočili samo na delce PM10 in PM2,5, ampak tudi na nanodelce, tako da ta filter, ki je bil pravzaprav razvit, v veliki meri odstranjuje iz, bom rekel, ozračja ali pa prefiltrira tudi nanodelce. Trudimo se sicer za piloten projekt, da bi sofinancirala neka država, sredstva so sicer na voljo, ampak do razpisa nikakor ne pridemo. Tako da upamo, da bomo prej ali slej tudi naredili piloten projekt na tem območju, ker so bile meritve izvajane. Potem, ko bi pa opremili te stavbe individualne z filtri, pa bi meritve ponovili, tako da vidimo pravzaprav, kakšen bi bil rezultat. Potem naj omenim še en projekt, in sicer to je LAS projekt Vozimo na sonce, ki se izvaja v letu 2020-2021. Partnerji projekta so Občina Loški Potok, že omenjena Lesna zadruga Loški Potok, Društvo upokojencev in pa Osnovna šola dr. Antona Beljaka. Vsak bo opravil svoj del projekta, se pravi, Občina Loški Potok bo oziroma je že nabavila električno vozilo za namen prostoferje, to se pravi za prevoz starejših, ki ta prevoz potrebujejo, pač nimajo lastnega prevoza, tako da jih lahko prostovoljci pripeljejo do zdravnika, trgovine ali pa pač do kakšne druge zadeve. Zdaj, ta polnilna postaja se nahaja tukaj ob tem večnamenskem objektu. Kot smo rekli, tlele se nahaja ta kotlovnica na lesno biomaso. V tem delu, kjer vidimo tole konstrukcijo, bo postavljena sončna elektrarna 33 kilovatov moči. S to sončno elektrarno bomo napajali to polnilno postajo za električna vozila, to se pravi, bomo dejansko vozili na sonce. Hkrati pa bo ta sončna elektrarna pridobila dovolj energije, da bo tudi Dolb deloval, oziroma da bo tudi Dolbu zagotavljala energije za celoletno delovanje. Torej, mi imamo Dolb ne le za pridobivanje toplotne iz obnovljivih virov, to se pravi iz lokalnega vira, iz sekancev, ampak tudi vso potrebno električno energijo bomo pridobili iz obnovljivih virov, torej iz sonca. To je slika sicer tega iste zadeve, potem ko bo ta zadeva dejansko tudi zgrajena, kot sem omenil, je moči dovolj tako za polnilno postajo kot za Dolb, in računamo tudi za ta spodnji del, kjer imajo prostori gasilci, da bo tudi ta del, pravzaprav za ta del dovolj električne energije. Pa tako kot zanimivo, se pravi, tlele so garaže za gasilska vozila. Glede na to, da je kotlovnica, bom rekel, neposredno zraven, ti prostori ne rabijo dodatnega ogrevanja,
ker ovoj stavbe zagotavlja, da nam toplota ne pobegne ven in pravzaprav s temi zidovi med garažo in dolbom pravzaprav pridobimo oziroma je prehoda toplote dovolj, da pravzaprav s to toploto, ki bi nam sicer nekam ušla, pravzaprav ogrevamo tudi te gasilske garaže. Kot rečeno, računamo tudi na vetrno energijo. Mi smo naredili študijo vetrnega potenciala v občini, vidi se kar nekaj območij, kjer bi lahko to zadevo postavili. Problem je, ker je večina občine v Naturi 2000 in je umeščanje zelo oteženo. Kljub temu pa smo tukaj v severnem delu eno območje, kjer pravzaprav ne spada v Naturo 2000, smo se lotili pač umeščanja v prostor ene vetrne turbine moči 1 megavat. Računamo, da bomo do konca leta dobili tudi gradbeno dovoljenje, tako da pravzaprav, če bi bilo vsi ostali pogoji izpolnjeni, bi lahko v naslednjem letu tudi to vetrnico zgradili, kar pa sicer mislim, da ne bo. Vsekakor pa je realno, da bi do konca leta lahko zgradili tudi to zadevo. In če bi to vetrnico dejansko postavili, bi zagotovili pravzaprav vso energijo za občino iz obnovljivih virov. Se pravi, občina bi postala sicer samozadostna, ne pa energetsko neodvisna, ker vemo, da veter je, veter ni in ravno tako je tudi s sončno energijo. To je na kratko z moje strani vse. Če je še kakšno vprašanje, vam bom poskušal odgovoriti. Tako da vsak lahko prispeva svoj delež pravzaprav k temu, da zmanjšuje izpuste, da skrbi za okolje, in to je tudi prav tale del, ki sem ga predstavil, je pa tudi prispevek naše občine v tem smislu.